Pod naslovom Melita Vok osebno je izšel knjižni komplet o življenju in ustvarjanju lani preminule akademske slikarke Melite Vok. Izdaja knjižnega kompleta spremlja istoimensko razstavo, ki je na ogled na 8 razstaviščih. Treba je biti realen in povedati, da v začetku mi nismo načrtovali tako obsežne zadeve, vendar potem pa, ko se je začelo odkrivati vso to bogatstvo njenega ustvarjanja, je bilo pa enostavno greh, da se tega ne bi ustrezno predstavili tako v obliki večjih razstav, kot tudi v obliki teh dveh knjig. In tako je nastal skupaj ta projekt, no, na katerega smo bili ponosni, smo zelo ponosni in za katerega smatramo, da predstavlja eno dostojno počastitev spomina na gospo Melito Vok. Ob odkritju obsežne umetniške zapuščine niso bili presenečeni le vsi sodelujoči v projektu, ampak najprej sestra Melite Vok, gospa Marija Vok Dudi. Ogromen je tega materiala bilo, ampak to, kar je Eti je bila tukaj za časa korone, karantene, pa jaz tudi na Bledu in sva imele čas vse predale, vse omare pregledati, da sva malo pripravile. No, ampak v glavnem je le Eti, ko je tudi slikarka in ve, kaj je treba ohraniti. Drugač pa Zavodu za kulturo Bled se moram res zahvaliti in sem vesela, da so se sploh začeli s tem ukvarjati in so to obširno razstavo pripravili. Na 7 Blejskih in razstavi v Ljubljani je na ogled ogromno del vsestranske umetnice, ki je bila javnosti najbolj znana kot ilustratorka, karikaturistka, scenografinja in kostumografinja. Za obseči tako bogato ustvarjanje, poleg tega pa tudi izjemno pisno zapuščino, je bil tako vsebinsko kot oblikovno velik izziv. V bistvu dati identiteto knjižnemu kompletu, ki vsebuje tokene lastne identitete, različne markantnosti in različne vsebine, je bilo v bistvu zelo zahtevno delo. Nekako sem se držala tega načela manje več, se pravi v notranjosti sem dala prostor opusu, da je opus prevzema pač predstavitveno vlogo, več igrivosti sem si dovolila pri oblikovanju naslovnic, pri čemer sta sestavljeni iz 2 dopolnilnih avtoportretov, biografija. Na biografiji je predstavljen oljni portret, v bistvu olje kot žmoht, življenje, karakter, ta polnost. Na drugi knjigi, na ustvarjanju, je pa v bistvu ta monokromatski črno-bel bolj kot neka karikatura, avtoportret, ki pa daje prostor v bistvu kreativi vsemu ustvarjanju njenega opusa. Dopolnjujeta se pa ti dve knjigi s tem, da imata ena od druge na zavihku portretek še druge knjige. No. Knjižni komplet Melita Vok osebno je izšel na 560 straneh. Prvi del, biografija umetnice 1928-2020, je predstavljen na 180 straneh z bogatim slikovnim gradivom. Napisala ga je Lidija Pavlovčič na podlagi obsežne zbirke dnevnikov in pogovorov s sestro Marijo Vok Dudi in hčerko Eti Štih. Bila je izjemna osebnost, izjemna v tem, da je pravzaprav način njenega razmišljanja ves čas, od otroštva dalje, ko se je zavedala, da je njeno poslanstvo, umetnost, nekako premočrten v tem umetniškem dojemanju sveta in konec koncev tudi ljudi, odnosom med ljudmi, to kažejo tudi pač njeni dnevniki, ne, ker je pač zelo bila pozorna, ne, do ljudi, do obraza, do karakterjev, da je potem znala to prenesti. Konec koncev je bila, mislim, da kar najmočnejša v portretih. Njeni portreti so izjemni, tako da mi je v resnici žal, da niso recimo njeni portreti penevcev, med njimi je tudi Heinrich Böll, je Ivo Andrić, da niso recimo predstavljeni. Vsi tam ležijo vnuko zdaj. No? So, skratka, to se mi zdi res škoda, ker njene portretne risbe so pa vrhunske. Ne?
Drugi del knjižnega kompleta z naslovom Ustvarjanje obsega 380 strani s strokovnimi prispevki in obsežnimi galerijami njenega umetniškega opusa. Uredila ga je Ana Marija Kunstel, sodelovali pa so še Tatjana Pregal-Kobe, Marko Kočevar, Janez Fajfar, Teja Rogel in Edvard Majaron. Kot prvo, ona je bila odlična risarka. Ona je bila risarka brez primere. Res. Ko enkrat se poglobiš v njeno risbo, pa ne bo to pri ilustraciji ali pri kostumografiji, scenografiji ali pa pri grafiki, ki je tudi zelo temelji na risbi, lahko opaziš, da je bila to njena zelo močna točka. Tudi pri ilustraciji recimo je bila ona tista, ki je spadala med to moško vejo risarjev, ne pa pravličark, kot so bile njene kolegice, ilustratorke. Tako da risba siguran je neka rdeča črta, po drugi strani pa ta radovednost, raziskovalnost, to, da jo zanimajo novi pristopi, nove tehnike, da eksperimentira, pa to, da je zelo obrnjena k človeku, da rada komentira človeku položaj v družbi in je tudi zelo humanistična, to se pravi, se zauzame za človeka in za to, da bi ja zdrava pamet zmagala. Na izjemen projekt je ponosen tudi blejski župan Janez Fajfar, saj meni, da je lotevati se takih projektov v zdajšnjih časih pogumno dejanje. Z nami je delil nekaj svojih osebnih spominov na gospo Melito. Ona je meni odprla neverjetno veliko oči, ker ima ime neverjetno zdrav in trezen, ampak še zmeram humoren pogled na vse, kar se je dogajalo. Ampak ne brime za drugo svetovno vojno, čeprav vseh ni dotaknila, enako je rekel, Janez, groze ni bilo. Kukorkol. Pa je bila vliko v šolo hodila, pa kar je teta njena naredila za Bled v tem času in za vse tujce in druge. Tako bo tako skoraj gotovo nažalost pozabljen, če ne bomo še tega rešili. Ona je bila z ene družine, kmečke družine v bistvu. So eni prvih so pokapirali, kje sploh živijo in so tisto, kar so s velikim trudom in odrekanjem zaslužili z največjim veseljem, dejali tudi tistim, ki tega niso zmogli. En takih je na primer Josip Lemelj, ki je bil rojen v zelo obreku v bojih razmerah, če za let mu umre oče in če ne je bilo starega očeta mlidenga, ki je zrihto, da so ga poslali v šole, je vprašanje, če bi leta 19 dobili univerzo. In tako naprej, kot je Kumrdej, Blejc je imel toliko koraže, da je prepričal dvor, da so bile slovenske šole, ko smo dobili tudi univerzo, predvsem po zaslugi Josipa Plemna. To je važno, se mi zdi, da je širši okvir damo. Da, duh gre naprej. In kaj bi na vse dogajanje danes rekla Melita Vovk, ki bi pred dnevi praznovala svoj 93. rojstni dan? Mislim, da bi bilo to, da je Bled tako oživljen z njeno umetnostjo, da kar na sedmih koncih se da videti stvari, pa še to niso vse, recimo manjkajo portreti pen, manjka ali pa zelo malo je prikazanega gledališkega, dela za gledališče, to bi bilo všeč. Tudi tako, kot se je ona rada po Bledu sprehodila, se zdaj v resnici sprehodiš skozi Bled, pa greš na grad in zraven še lahko obiščeš različna prizorišča z različnimi tematikami njene umetnosti. Zaključimo z besedami gospe Melite, ki jih je v zaobljubju umetnosti zapisala že kot 8-letna deklica. Umetnik prejme od narave dar umetnosti, zlato posodo, da iz nje deli skrivnost. Ta skrivnost je sok, ki teče skozi srce in se čisti v jezeru duše. Kdor pije iz keliha umetnosti, naj pomni, da njen sok ni za okrepilo telesa, pač pa za okrepilo duše.